Kje je ona? Ne. Daj klič. Mikrofon mi ne dela. Na. Hvala. Evo. Sorry, fuck, kjera družba, ej. Folk se toliko počas premika. Kaj je to? Ja, za karaoke. Pač, če sem hotel iti, no ne. Nisem se uspela preoblečiti. Lepa si. Pizda jebena sedmina. Se ti ni nobeno grlo zlivo. Preluftat bomo mogli, noter je fucking zatohlo. Bomo odprli malo. Pozabili smo jih dati na grob. Kaj? Pozabili smo jih dati na grob. Super. Oh, fuck. Ja jebat ga, ne? Še vsem sta mi vsak 10 evrov dolžna. Sveče so fucking drage. Fira pa me žika in mora pobiti vse kmete. Je, ti ni šanse, da ubiješ vse kmete v mestu. Itak da lahko. Kaj na zanči model 17 kmetov je ubil. Ne pa... 17, ej, bleferove, no, pojma niso imeli. To je malo bolano, da se greš morilce igrat. Se nas je premalo, da bi se mi tošli. Ja, noč pa pa... karaoke. Ha? Aloh, ne. Kaj drugo, daj. Ova, pa je pa še malo vina, ne? No, daj pa, daj še kaj, ne vem, zajeza na kruh pri nas. Se lahko tudi ti. Kaj ga bomo? Ej, Filadelfije imamo še v hladilniku. Zdaj to! A bo mami jezla? Kaj pa to staro? Ej, tole pa. S kjerega leta je pa to? Starejško vino. To smo pa kupile nazadnje, kaj smo bile s Tadejem. Klej. Res moramo imeti to svečo na mizi. Zakaj pa ne? Tadej bi bilo čisto redo, ful ima teh sveč. Ena mu ne bo nič manjkala, daj. Lej, on bi bolj jamro, če bi se vino spil, tako da... No, on bi se že štir sprazno, tako... Verjam, jaz sem, kaj ga ne bo nego, ne pametno. Daj, odpri, no. Oh, fuck. No, vidiš, kaj si bolj pametna, šte si bi bolj... Ojoj. Ej, spiš. A se ti zdi, da smo se danes... premalo tada je pogovarjali.
Zakaj? Sam smo prišli pa. Tako. Ne vem. Manjka nam. Dragi Tadej, upam, da sem te zbudil. Nisem navajen biti sam zadnji po konc. Nisem navajen, da sam pijem ta en zadnji pet preveč. Upam, da ceniš, da kuram 10 evrov za te. Še en mesec nazaj je sedel tle in mi je rekel, mislim in rečem na glas, kar hočem. In jaz nimam pojma, kaj mu hočem povedati. Pizda, on ni šel korporu spati.